smo zadovoljni z zdajšnjim potekom priprav, s tekmami smo zelo zadovoljni. Tako da rezultati so, goli padejo, zdaj pa bomo nadaljevali s tem, se bomo potrudili. Sem vesel, da sem zraven, da mi trener zaupa, pa da se lahko učim od toliko starejših pa izkušnjih igralcev, tudi od teh veznih. Že prej od mladincev imamo skoriste principe, tako da mi bo težko se vklopiti v ta sistem, tudi trener mi daje dosti priložnosti, pa tako da ja, sem vesel, da mi gre do zdaj, pa se bom potrudil, da bo še boljše. Na začetku so bili te nasveti trenerja, potem pa sem si dal v glavo, da samo zavestno v igro, tudi če so napake, napake so sestavni del napake. Treba delati še naprej. Treba malo zamenjati okolje, ta mraz nam je že malo, ko bi rekel, sopo na živce, tako da se veselimo tuče, pa malo sončke, malo toplejših temperatur.